Če si gledal moj video o Gran Fondo Portorož, ki je bil nedolgo nazaj, si mogoče opazil, da uporabljam malo drugačen števc. Predstavil bom funkcije, ki jih ima, primerjal z Garminom, ki sem ga prej uporabljal, in povedal moje mnenje na podlagi zelo obširenega mesečnega testiranja. Pa začnimo na začetku. Dobre 4 leta nazaj, ko sem začel voziti s Cerkničani, te nedeljske runde, je imel Toni, torej organizator teh nedeljskih voženj, zmeri Brightona za navigacijo. Pa zmeri, ko sem ga vprašal, koliko se obnese, je zmeri rekel, da je ful močna baterija, pa da je ful dolgo zdrži, pa je zmeri pohvalil Brightona. Pa zanimivo je, ker noben nima Brightona. Tudi na tekmovanjih pa dogodkih je povsod ali Garmin ali pa Wahoo. In pa sem rekel, zakaj pa ne bi jaz testiral Brightona, pa da vidim, kako je. Pa gremo kar k osnovam. Brighton Rider 750 CE ima 2,8 inčen barvni zaslon na dotik, kar je malenkost večji kot Garmin 830. Težek je 93 gramov in se polni preko USB-C priključka na zadnji strani. Baterijo Brightona sem dokaj težko spraznil. Saj tudi, ko sem naredil 6 ur zunaj, pa sem imel vse senzorje preklopljene, vse funkcije vključene. Imel sem tudi navigacijo, povezan telefon, in sem po 6 urah spraznil sam 28%. Pomeni, da baterija zdrži nekje 22 ur ob polni obremenitvi. Zdaj, če karkoli ne uporabljaš, recimo navigacije, ti zdrži sigurno dlje. Če pa delaš trening noter, pa sploh ne uporabljaš GPS-a, lahko zdrži pa še ful dlje. Za filanje Brightona je preko USB-C in traja 1-2 uri, da se čist nafila, torej od 0 do 100%. Zdaj to se sliši dost, ampak če ga ti filaš samo 10 minut, pomeni, da bo zdržal 1-2 uri, kar je tako ful dost. Kar se tiče zaslona je velik, a ne prevelik. Kontrast je visok, podobno kot pri Garminu 520, ki sem ga imel prej. Res mi je všeč, da Brighton avtomatsko prilagodi svetlobo zaslona glede na okolico. Te funkcije pri Garminu, ki sem ga imel prej, ni bilo in zaradi tega sem imel ponovadi svetlost na 80%, če je bil res sončen dan. Za zdaj nisem imel še težav s touchscreenom, dela kar v redu kot na enem telefonu. Če se te ujame kakšna ploha pa dež, bo še zmer delal normalno, ampak če te kaj heca, lahko zaslon kar zakleneš z levim gornjim gumbom in se pol premikaš med zasloni s tipkami. Če mene to vprašaš, bi mogel imeti funkcijo zaklepa zaslona vsak števc. Zdaj, Brighton ima svoj nastavek za števc. Kakor sem malo gledal po forumih, včasih gre na Garmin nosilc, včasih ne gre na Garmin nosilc. Jaz imam samo od Garmina nosilca, torej tele. Tako da prvo, kar sem naredil, sem probal, če gre gor. Se vidi, da ima Brighton malo drugač kakor Garmin. Na srečo gre na Garmin nastavek, čeprav se ne zaskoči. Še zmeri ga daš levo desno, ampak je fiksen. Sem probal par testov narediti, torej na sam nosilcev, da sem ga še hlal pa to, pa se ni nič premaknil. Dej. V bistvu minimalno, tako da bo v redu. Po enem mesecu, ko uporabljam zdaj tako, nimam še nobenih problemov. Prva letošnja zunanja vožnja. Spucal. Zdaj oblekali smo se, gremo ven. Pa ne smem pozabiti čelade. Sonček. Koliko je fajn, da sem zunaj prvič. To tako redo občutek. Tukaj sem naredil kratko primerjavo Brightona in Garmina 520, da se vidi, koliko se hitro prižge. In ko se prižge, rabi še 2 minuti, da najde trenutno lokacijo. Evo 60, zmanjkal brzin. Torej, takoj na ekranu imamo 3 različne profile, ki si jih lahko naštimaš. Greš pod nastavitve, bike settings in pa imaš 3 profile, ki jih lahko nastaviš. Če klikneš na enega, lahko pogledaš tip kolesarstva, lahko je cestno, noter, kart, gravel, pa cyclocross in pa si klele naštimaš nastavitve za voziti, torej katere zaslone boš imel in imaš pol kle več opcij. Prvi zaslon, drugi, tretji, četrti in jih lahko nastaviš, če hočeš. Ko zbereš en profil, imaš pol kle več opcij, torej koliko pol hočeš imeti. Recimo kle je 4A, torej prva možnost za 4 polja, druga možnost za 4 polja, 6, 10, 11, 12 in pa greš nazaj na 2. Jih lahko pol tudi nastaviš, lepo držiš in se ti obarva in če še enkrat klikneš, imaš pol kle opcije in potem imaš še kle za avtomatske funkcije, recimo pauza, lahko jo prižgeš ali pa ne, koliko moraš iti hiter, da se ti ustavi. Ne pozabiti na hrano, moram durati energijske svetlamice. Zdaj, če gremo na treninge, klikneš te 3 tipke in imaš tukaj trening, workout, torej trening,
Te sem si že dal na Brightona in ko klikneš enega, imaš kle opis, torej kako izgleda. Trenutno delam interval. Naslednji interval. Posebej mi je všeč tu piskanje. Če delaš trening, ki ni sam enkrat na sekundo, kot pri Garminu, ampak je tako, ker ne 4 piski na sekundo, da ja veš, da se bliža naslednji interval. Zdaj za treninge imaš pol tudi opcija pametni trenažer. Evo imamo kle Kikra, torej in če gremo kle pod senzorje, pametni trenažer, me takoj spustili noter, ki je najdel trenažer in pa greš lahko pametni trening, pomeni, da ti pol trenažer drži moč. Zdaj kle imaš pol kontrol, da lahko kontroliraš, recimo izbereš moč, koliko vatov hočeš držati, ali pa klanec in pa upornost. Zdaj te druge opcije so virtualna vožnja, izbereš eno traso, ki si jo že dal na Brightona in potem ti bo dobeseden dal upornost glede na to traso. In imaš isto climbs, torej klanci, reverse, hočeš jo obrniti. Tako se vidi. Da dodaš senzorje, klikneš po 3 pikce, nastavitve, senzorji in pol lahko dodaš, klikneš plus in zdaj vidiš, torej kaj iščeš. Srčen, kadenco, hitrost, moč, jaz sem dal moč, najdelje tega, to je moj kicker, klikneš gor in se poveže. V redu. Tukaj so pa kar dobro posekali. Imaš pol nastavitve za profil, torej zase. Napišeš ime naprave, spol, rojstni dan, višina, teža in pa si lahko še nekaj naštimaš srčen, pa torej FTP in ti sam zračuna cone. Zdaj je kratek spust. Pozabil sem, da prenavljajo ta most, tudi so ga podrli. Pa pojmo pogledat, no. Ja, ne, nič ne bo. Čist zaprt, nič ne bo. Sem rekel, tak lep krog naredil, no, pa lej, toliko tega kroga. Zdaj kle lahko naštimaš še notification, torej obvestila, a jih vključaš ali izključaš. Zdaj quick status, obvestila, senzorje in pa če imaš za zadnjo luč. Kaj to pomeni? Pomeni, da če si v treningu, pa sam pritisneš enkrat, evo, in piše brez obvestil, a so kakšni senzorji povezani, niso in nobene luči. Zdaj, če jaz prižgem Kikra, evo, in mi kaže kle Kiker. Torej pomeni, da je moč povezana. Zdaj ponavadi imaš klele še baterijo zraven, če je na baterije. Pa smo spet tukaj na vrh. Zdaj pa en prav lep spust. Pa ne pozabiti na prehrano. Če greš pod navigacijo, imaš še možnosti, torej pin na mapi, izbereš, kam točno na mapo hočeš iti in ti bo pokazal pot, evo, 40 km, 440 višincev. Druga opcija je shranjene lokacije, jaz sem si že shranil recimo Ljubljana in je isto, pač označiš in ti spet izriše pot. Potem pa imaš klele rute, torej prednaložene rute, jaz sem si takrat dal za Gran Fondo Portorož, in mi je potem vse te klance kazal, ko sem se približeval. Zdaj, kle spodaj imaš pol še opcijo reverse, torej ta trasa v drugi strani, če kliknem tam, boš videl, evo, piše reverse in je glih obratno. Potem imaš tukaj retrace, torej retrace ride, ti pol najde najhitrejšo pot do doma. In potem imaš kle še explore, izbereš, koliko kilometrov hočeš narediti krog in ti pol da dve opcije. Ti pokaže krog, in potem spet, koliko je dolžina, koliko je višinco in pa traso. Če hočeš, da ti navigacija dela, moraš povezati Brightona prek Brighton Active app na telefonu in prižgati moraš podatke, ali pa si vnaprej naložiš ruto na Brightona, takrat ti pa bo delal brez podatkov in ne boš rabil telefona. Da vidimo, koliko bomo šli in koliko? 55.
To je, kar se tiče navigacije. Zdaj tukaj je tudi opcija Group Ride, kar meni osebno dosti ne pomaga, ker ne poznam nobenega drugega prijatelja, ki ima tudi Brightona. Drugače pa narediš traso, pa povabiš prijatelja in pol, če je kakšen klanc, prideš ti prvi do vrha, pa ne veš, ki je on, in pol ti dobesedno vidiš, ki je ta prijatelj na progi. Vidiš, ok, 500 metrov zadaj, lahko mu tudi napišeš sporočilo, torej, če te počakam, a te ne, pa lahko on pol takoj odpiše. Ful fajn zadevca, še posebej, če imaš kakšno traso, ki jo vsak ne pozna. Končal sem trening. Res dobra stvar te Brighton Active aplikacije je, da je ful hitra. Če imaš ti telefon povezan z Brightonom in da končaš vožnjo, je, bi rekel, skoraj hitrejši naložen gor, preden ti sploh odpreš travo. Je tako, takoj. To se mi ful dopade. Ko odpreš to Brighton aplikacijo, takoj ko aktiviraš Bluetooth, počakaš še ne 5 sekund, evo je takoj povezan in zdaj lahko ti takoj urejaš vse nastavitve za Brightona. Recimo, če ti hočeš dodati trening, če klikneš klele plus, imaš kle workouts in lahko povežeš, če klikneš klele, third party druge aplikacije, evo, in lahko povežeš Training Peaks, te ti avtomatsko sinhronizira workoute, torej treninge. Če imaš ti recimo hod za rute, klikneš klele moje poti, moje rute in lahko povežeš Stravo, Komoot, Ride with GPS in ti vse poti sinhronizira in potem ti sam klikneš gor, klikneš 3 pikce in download to device. Zdaj boš videl en krogec, počakaš, da ta krogec in naloženo na Brightona in zdaj, če greš klele navigacija, rute, evo, 5 ur 14, to je to, 5 ur 14, 168 km, 168 km. To hiter je to, nič ne rabiš čakati, pa povezati na računalnik, pa zgubljati cajt. Enostavno, čisto enostavno. Isto je za workoute, če hočeš ti workout. Pa recimo dajmo moj workout in zdaj sam klikneš gor, 3 pikce, download to device, počakaš krogec, evo. Torej, kle se ni zdaj nič pokazal, ampak če gremo zdaj sem gor, trening, workout, in imamo spodaj, evo, test 2, 3. Par klikov in je prec. Sam povezan moraš biti prek Bluetootha na Brighton in to je to. Zdaj ima sam še dobrih 5 minut, malo razpeljave. Ride saved. Drugače imaš pa še kle možnost za live check, če klikneš live check in lahko sharaš location. Spodaj imaš pa še za group ride in lahko narediš nov group ride. Event start, ja, dajmo zdaj. In zdaj dodaš ruto, bom rekel, evo, 5 ur 14, zdaj moram po moje spremeniti čas, pa eno ime. In pol klele piše, da boš sledil vsem, ki bojo bili v group rideu in da boš videl njihovo lokacijo in njihove podatke. In narediš nov group ride in to je to. In pol sam daš share in to je to. Če klikneš na en ride, lahko klele vidiš še dodatne vse te informacije o vožnji, čist podrobne informacije, torej od vsake, koliko si bil v vsaki coni za srčan, vsaki coni za moči, čist vse, čist detaljno. Če si delal workout, imaš pol sam za ti segment in pa pol imaš še analizo, grafe za vse, torej hitrost, srčan, kadenco, višince, temperatura, vse. Brighton 750 je res odlična zadevca, kar se tiče podpore naprav, recimo v Garmin Varia, D2, potem podpira tudi električno kolo, sproti pa ponuja tudi druge funkcije, kot so Live Track, Group Ride in Reroute, kar je zame tako ena najboljših funkcij, kar jih ima Brighton, ker če se zgubiš, sam klikneš Reroute in te pelje nazaj. Kot si že videl v videu, imam Brightona takole, torej v nivoju, zaradi tega, ker ima očitno boljši sprejem signala, kot Garmin 520, ki sem ga imel prej, kar je res odličen. Osebno sem bil res zadovoljen z Brightonom zadnjih 30 dni, ko sem testiral, še posebej za baterijo, ker ne vem, če sem dvakrat to filal, ker tako ful dolgo zdrži. Edina slabost, ki sem jo do zdaj opazil, je mogoče, da navigacija, torej ko si izbereš eno ruto, te skozi hoče po isti peljati. Torej, če ti veš eno bližnjico, pa rečeš, pa gremo danes po tej bližnjici, te bo Brighton probu peljati nazaj na isto traso. Torej, ne bo zračunal nove, boljše poti, ampak te bo peljal nazaj po isti trasi. Če ti je bil ta video všeč, lajki, se naroči,
in se vidimo naslednjič.